Danes bili pri kandidatu za mandatarja, ker ste bili včeraj obveščeni. Predstavili smo mu predlog naše poslanske skupine o sklicu izredne seje glede vprašanja privatizacije. Kot je že tudi moj nekoč stanovski kolega Prglez omenil, državni zbor naj bi postal prostor tovrstnih debat in gre dejansko za to. Ne mi, ne stranka Mira Cerarja, skratka novi ljudje v politiki, ne vemo, kaj so bile vse obljube dveh predhodnih vlad in državni zbor je prostor, kjer ne se to odpre in razpravlja, več o vsebinskem delu, bo pa kolega Vrčič. Ja, v bistvu z kandidatom za mandatarja smo se želeli sestati predvsem glede privatizacije Telekoma in Aerodroma, ki ste zdaj v teku, se pravi, oba dva sta lahko podana predvsem. Ali bi stranka Mira Cerarja podprla predlog poslanske skupine Združene levice, da se glede teh vprašanj skliče sejo državnega zbora in da se tam soočijo v bistvu argumenti in da se seznan s tem pač v kakšni fazi sta sploh privatizacija Aerodroma in Telekoma, ker v bistvu vsem skupaj javnost ne ve nič. Vse skupaj se dogaja za zaprtimi vrati, niti pač sami zaposleni tam niso obveščeni, kaj se z njihovimi podjetji dogaja, kakšne obljube so kupci podali, recimo na primeru Aerodroma se niti ne ve, po kakšnih kriterijih je bil izbran ravno Fraport, čeprav so v bistvu ponudbo podali štirje zainteresirani kupci. Nam se ta seja poleg tega zdi nujna, da se predstavi v bistvu sploh slovenski javnosti, kaj pomenijo privatizacije. Recimo privatizacija Telekoma pomeni, da država prodaja podjetje, ki je imelo lani 52 milijonov dobička, ki ga je vplačalo v državni proračun. Prodajamo podjetje, ki je recimo primerljivo s hrvaškim Telekomom, ki je bil prodan pač nemškemu Telekomu, ima naše podjetje 40% več zaposlenih zaradi odpuščanj, ki se že tam dogaja. Zato pri nas lahko računamo na radikalno zmanjšanje števila zaposlenih v primeru prodaje. Poleg tega, če spet primerjamo slovenski in hrvaški Telekom, bomo videli, da je hrvaški Telekom bistveno manj infrastrukturno razvit, ker se pač odloča v investicijah na podlagi dobičkonosnosti, pač profitnega motiva, medtem ko slovenski Telekom je potegnil široko pasovno omrežje v praktično vsako vas. Skratka, s Telekomom država prodaja podjetje, ki je dobičkonosno, ki dela v družbeno dobro in ki je eden od najboljših zaposlovalcev v državi. In vse pač te tri kriterije zdaj postavlja pod vprašanje. Kaj je vaš predlog porekel kandidat za mandatarja in ali bo imel vašo podporo v državi? Ja, kandidat za mandatarja je rekel, da bo to prenesel na svet svoje stranke, ki nam podporo še začetam. Želim, če se ne samo nadaljevati, da je tudi privatizacija Aerodroma. Zdaj pri Aerodromu je zgodba taka. Aerodrom v zadnjih 10 letih kljub krizi ni nikoli posloval z izgubo, vedno z dobičkom. Dobiček je lani znašal 5 milijonov evrov, poleg tega ima to podjetje v lasti 30 hektarjev zazidljivih površin, ima v lasti ogromno nepremičnin in ogromno akumuliranih dobičkov, iz katerih je v bistvu s podporo evropskih sredstev nameraval izgraditi terminal vreden 81 milijonov evrov. In zdaj v bistvu to podjetje slovenska država prodaja Fraportu, ki je v bistvu nemško državno podjetje in tem upravlja privatizacija za vse skupaj 240 milijonov evrov, skratka bi pač prodala vso to infrastrukturo. Pač ti argumenti so s kolega postavila gospodu Miru Cerarju in ga pozvala, da pač to predstavi na svetu svoje stranke in da nam sporoči, ali bi bila njihova stranka pripravljena podpreti sklic izredne seje, na katerem bi se pač pogovoril o teh privatizacijah in o učinkih, ki jih bodo imele na slovensko državo in njene prebivalce. In kaj, če bo podprl sklic seje, boste vi dali svoje glasove za mandatarja? O tem se še pogovarjamo, v bistvu prebiramo zdaj novo verzijo koalicijske pogodbe. Se pravi, končno odločitev danes še ni? Ne, končno odločitev bo sklicno. Kot sem že rekel, to je